Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 35. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Sonjo Gerič Bevec, mamo 3 otrok in ustanoviteljico slovenske organizacije NACOA, katere prva skrb so otroci alkoholikov. Najbrž si že mislite, aha, verjetno je oseba, ki se je podala v ustanovitev takšne organizacije, tudi sama otrok alkoholika. In ja, res je, kot je bilo vidno že v večjih epizodah Gorečega grma, Bog prav naša najtežja doživetja pogosto uporabi za oblikovanje naših poslanstev. Sonino poslanstvo se od večine ostalih v tem podcastu razlikuje po tem, da njena pobuda še ni prerasla v zrelo fazo. In morda sem jo tudi prav zaradi tega povabil v podcast. Namreč z dilemami, ko nekaj bi, pa še ne vemo čisto, a bi, pa kako bi, ali pa s konflikti med vlogami, naprimer med starševsko in širšo družbeno vlogo, pa s padcem motivacije po prvem večjem začetnem zagonu, se najbrž srečujemo mnogi, ko razmišljamo o svojih poslanstvih. Vsekakor pa sta mi bili v oddaji zanimivi še 2 dodatni stvari. Prvič Sonjina močna duhovna izkušnja, ki jo je doživela, tako rekoč goreči grm by the book, pa tudi Sonjina zelo uporabna lastnost, namreč kako si v življenju zna najti veliko dobrih in uporabnih mentorjev, ki se jim zna prepustiti kot učenka. Še ena hitra napoved, v tem mesecu, konkretneje na Dan državnosti, bomo na Socialni akademiji otvorili spletni portal razgledan.si. Morda te vznemirja, kaj bo prinesel, no, ampak naj to še za nekaj časa ostane skrivnost, bo potrebno počakati do 25. junija. Se slišimo, vidimo ali beremo, zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Sonja, dobrodošla v mojem podcastu. Živjo Matej, hvala za povabilo. En dogodek je bil, ki je bil najbrž dolgoročni povod, da se midva tukaj danes pogovarjava. To je bil dogodek, ko si bila ti še študentka, noseča in ko si srečala oziroma spoznala eno organizacijo v tujini, ki se je reče NACOA in to te je nekam poklical. Kako je to izgledalo? Ja, jaz bi šla še en korak nazaj. Ko sem bila stara 20, sem se udeležila kontemplativnih duhovnih vaj v tišini. V Kančevcih. Takrat, ko sem prebrala naslov teh duhovnih vaj, seveda si sploh nisem mogla predstavljati, kaj bo to pomenilo. Jaz sem nekako želela po izpitnem obdobju meditirati, malo tišino. Vzdiha. Tako se mi je zdelo, to pa se sliši precej fajn, ne? Meditacija. In sem se pač odpravila v Kančevce, da si me lahko predstavljaš 20-letno mladenko s tistim coachkom polno življenja, da pridem tja v Kančevce. Najbrž pater, brez avta, ne? Ja, tako. In pater Miha me je takrat, ko tako sicer, kot on to naredi zelo dostojanstveno, ne, da bi karkoli pretirano komuniciral s tem, no, ampak me je tako malo pogledal, ne, malo začudeno in skeptično, pa me je vprašal, na katere duhovne vaje pa ste prišli. Sem rekla, no, to je na kontemplativne, ne. Aha, reče v redu, pa mi kaže sobe, pa še enkrat tako preveri, pravi, pa veste, da so to vaje v tišini, ne. Pravi, ja. On pravi, bo to kak problem? Ne, jaz tako suvereno, ne. Kaj ga je pa napeljalo k dvomi? V bistvu, potem sem gotovila, da so to duhovne vaje, kamor so zahali tam recimo 50+, ne. Aha, starost je nekako bila. Populacija tako. Ga je presenetla. In ja, sem bila tam, si predstavljaš se te modre, starejše osebe, kontemplativne in mene, no, tako živahno 20-letnico. Potem se je seveda izkazalo, da je to vse kaj drugega kot v miru meditirati. Ne? Vsa ta tišina je bila v bistvu zelo težka. No? Zelo, zelo težka. Prve 3 dni sem tako res, če ne bi imela tega notranjega perfekcionista, vse bi verjetno pobegnila. Ker je bilo res tako naporno, ne? Za mladega človeka, ki je vedno v nekem hrupu priti v to tišino, ostati sam sabo. Tudi veliko vsega se je prej zgodilo, kar seveda verjetno skozi življenje skušaš nekako utišati in preglasiti s hrupom.
v takem prostoru pa se potem nekako lahko končno pokaže. Dobi prostor, da dobi sploh prostor, spregovori. Tako, tako, do nekega izraza. Ja, v bistvu v začetku smo samo dihali, ne, in že to je bilo res zelo naporno. Ne, smo dihati in tam ure smo torej, dihali. Potem naslednji korak pa je bil da, torej to sprejemanje Marijino. Ne, se pravi ta da, to so bile duhovne vaje, ki so bile tudi seveda vodene osebno, sem imel vsak dan pogovor. In jaz sem potem po tisti prvi jutranji meditaciji, tist da, se res ni zdel, nekako nisem se mogla oglasiti s tistim da. In sem patru Mihu rekla, ne. Pa tudi naporno mi je bilo tam sedeti in klečati in tako sem bila izčrpana, prišla tudi iz tistega izpitnega obdobja. In patr Miha je sicer rekel, veš, se če pa ne moreš, potem pa lahko se tudi uležeš in pa če ne moreš reči da, pa lahko rečeš ne. Ne. Ampak to se meni tak zdelo. Ah, ne zmorem, ne, zdaj sedeti, ne zmorem reči da, to sem že zdela spet notranji perfekcionist, totalno zgrožen, ne, da zdaj bom zdaj tam tega ne zmogla. Pridna punca si bila zelo, in tukaj ti ni uspel biti pridna punca, ali kaj? Tako, ja, to bi bilo absolutno zame bilo, zdaj pa to meni ni uspelo, ne. Samo zaradi patra Miha, ki je tam sedel in me gledal in se vedela, da me vidi in pričakuje, da se zdaj uležem tam, sem v bistvu se ulegla in potem tudi nekako... rekla ta ne, ne, se pravi skozi to kontemplacijo. In v bistvu ta ne je bil sprožilec vsega. Ko sem končno nekako lahko rekla vsemu, kar je bilo ne. Takrat se je nekako vse odprlo, jaz ne vem, jaz sem kar tam bila in kar vse se je ulilo in v bistvu te duhovne vaje iz tistega neja je potem prišlo res eno intenzivno obdobje, intenzivni dnevi in pater Miha pravi, da je tudi zanj bila ena duhovna obnova skoraj, da in tam sem jaz pravzaprav ozavestila, da v moji družini ni bilo ravno vse najbolj prav. Vse sem v bistvu vedela, da ni bilo najbolj prav, ampak takrat sem res v globini ozavestila, kako zelo ni bilo prav, ne? In da ni bilo normalno. Jaz sem pač živela v družini, kjer je oče pil, imel težave torej z alkoholom, bil alkoholik, me je to bolezen, tako se mi zdi zelo prav povedati, vedno znova to poudariti. In seveda nekako ti živiš in to je najbolj normalna stvar, ki jo poznaš, z vsemi temi strategijami preživetvenimi, ki jih razviješ. Če je družina nekako funkcionalna, zakaj bi bilo kaj narobe, ne? Obe deklici pridni, žena tudi, ne? Uspešna, poklicno, vredno integrirana družina, vse. Tako da ja, takrat sem je res odprl ta en popolnoma nov prostor in prvi življenju sem v bistvu začutila jezo. Sem čutila krivdo, sem čutila sram, sem čutila strah, sem čutila, ne vem, sem bila anksiozna, vse te stvari, seveda tudi veliko pozitivnih stvari, da ne bo, ga ne sporazuma, ne, da je bilo vse slabo. Prvi sem začutila resnično tisto jezo. To ni, to je ne. To preprosto ni bilo prav. Kontemplativne duhovne vaje so bile v bistvu samo sprožilec, ne? Ker to je bil samo začetek enega dolgega obdobja potem samorefleksije, nekega samoizpraševanja, nekega zdravljanja na koncu koncev in učenja nekih novih vzorcev, recimo ozaveščanja pravzaprav najprej nekih vzorcev, ki mi niso najbolj služili. Čeprav navzven seveda ni bilo videti, ne, ker jaz sem bila v redu. Ne. Družba ne prepoznal, kaj je v srcu. Ne. Tako, seveda. In tudi te neke lastnosti oziroma te neke... Te, ki jih družba časti, se da pofejkati. Zelo, zelo se da marsikaj pofejkati. Ne. Tekom tega časa je potem, v bistvu se zgodila še ta ena pač zelo težka stvar, oče je umrl. Sicer hvala Bogu, no, da sem bila takrat že znotraj tega enega procesa zdravljenja, pa tudi, da sem imela tako močno izkustvo Boga skozi tiste duhovne vaje, sem resnično, jaz pravim, da je bila to moja neka gora Tabor, ne, jaz vem pač, ne rabi nobene scholastike, ničesar, jaz vem, pika, ne. Izkustvo je bilo. Tako, izkustvo in se mi zdi, to je to nekako, da karkoli pride, če ti Bog da, če ti res pokloni to milost, da se ti nekako tako zelo razodene, je res potem skozi nek, karkoli se zgodi, nekako gre. Ne? Nekako imaš to zavedanje, da je vse prav tako, kot je, ker tudi to so mi te kontemplativne vaje res, če so mi kaj, so mi tudi to nekako vtisnile v srce, to zavedanje, da je vse v redu točno tako, kot je. Se pravi, pol si le vendar le lahko rekla da. Sem lahko rekla da. Tako. Kako je ta ne postal da? Tako, in veš, da v bistvu to obdobje do očetova smrti je bilo pravzaprav res zaznamovano z da. Je res prav sem nekako ozaveščeno, nekako z nekim zavedanjem vsak dan znova rekla da
sedanjosti, pa tudi prihodnosti, v smislu karkoli nekako mi Bog pripravlja. Čeprav sem se vedno v tistih trenutkih zavedala, da to morda ne bo najbolj prijetno, ker to ne pomeni, da je to, da gre za neke bubbly, ne, stvari. Tudi se mi zdi, da nismo zato na svetu, ne, da je bilo vse bubbly. In je bilo to res obdobje zaznamovano z da. Ampak ti si rekla ne nečemu, da pa nečemu drugemu najbrž, ne? Ni to ista stvar. Absolutno ne. Ali si prav božjemu klicu rekla ne? Ne, absolutno ne. Jaz sem takrat na teh vajah, ko se skozi vse tiste prve dni nekako verjetno kar začelo nekako skušati na plano potisniti vse to, kar je bilo tako zelo potlačeno, ne, in neozaveščeno, temu sem rekla ne, ne. Se pravi, situaciji, vsem, pač vsem tem, ja, vse te neki stiski, teži, vsem tem izkustvom, ki, ja, ki res ni fair, da gre otrok, katerikoli otrok, ne, da ima neko tako težo prenese v odraslo življenje. Ne. Kateri so pa bili potem elementi tega procesa prečiščevanja, ko si rekla, to so bile spet dodatne duhovne vaje, ali je bilo to googlanje tvoje situacije? Jaz bi rekla najbolj kontemplacija, ki se je kar nadaljevala. Jaz bi rekla, da je bil vsak moj korak kontemplativ. Jaz sem nekako v tisto eno, predvsem kako leto po kontemplativnih vajah, sem resnično živela eno tako res, čeprav upeta v zelo aktivno sedanjost. Si bila še zmer človek zelo akcije. Zelo človek akcije, še mogoče bolj človek akcije. Ne? Ampak, samo imel korenine v kontemplaciji. Ene korenine in eno nekako se mi zdi, da sem še bolj uspela nekako Boga spustiti vase. Mogoče sem ravno skozi to kontemplacijo vedno znova dobivala to zavedanje, da sem jaz ta posoda, ki v bistvu se izrazi vsej svoji polnosti šele takrat, ko spustim si njega. Si tvoje ne? Molitveno življenje pa spremenilo takoj že ali pol kasneje, ali se sploh nekaj v bistvu je ta kontemplativni način, je res sem potem nekako prepoznala kot nekako najbolj naraven način za mene. Pa mojo nekako duhovnost. Ja, sicer recimo kot otrok sem, jaz sem bila zelo tak, zelo že na transcendenco orientiran otrok, zelo sem nekako vedno čutila to eno tako žejo. No? Zdaj, ko si mi ta vprašanja poslal pred snemanjem današnjim, kaj so bile moje igre, kaj sem želela ne, postati, si mi tudi med drugim tam zastavil vprašanje. Zdaj, ko sem tako razmišljala, kaj sem jaz želela postati, ko sem bila otrok, prvo, kar mi je šinilo, je bilo, ko sem bila stara, to je bila res prva stvar, ko sem bila stara 5-6 let, sem bila prepričana, da bom nuna. Tako. In se spomnim takrat. Zaradi česa pa? Ne vem. Nič kaj posebnega. Ne? A si videla neko svetost? Ali ne vem, težko razložiti. Ne, sploh ne. Kot že rečeno, ta transcendenca, to presežno me je tako nekako se vedno znova dotikalo, čeprav nisem bila toliko v stiku, sem bila pri maši, niso zdaj moji starši bili neki, ne vem, tako zloverni, ne? Da bi z tega naslova prihajalo to. Ampak jaz se mi zdi zanimivo, ja, to je bila moja taka prva recimo neka, niti ne želja, ampak sem bila sigurna takrat. In se spomnim pokroviteljskih odzivov odraslih, še zdaj se spomnim, ne, kako sem bila kar malo užaljena, ne? Kako pokroviteljsko so vzeli to moje prepričanje, ne, sem bila takrat prepričana. Sicer kar hitro, no, to potem ta vizija nekako izvenela, ampak vseeno se mi zdi tako zanimivo, no. Danes pa mama treh otrok, ja. Ampak še vedno pa nisva prišla do tiste nosečnosti in tega ja. Klica, ne, se pravi, to ja. Je bil kot nek še zmeren proces? Tako, ja, jaz sem bila takrat, torej ta leta so bila zelo, zelo, zelo duhovno polna in tako nasploh polna. Potem je torej oče umrl in to je sicer me to kar potisnilo v eno puščavo takrat, duhovno, ampak ne glede na to, no, potem sem zelo hitro se to vse dogajalo, to je študirala te duhovne vaje, vsi ti procesi, potem je oče umrl, potem sem spoznala moža, mislim, tako spoznala in se poročila, to je skoraj bilo tako istočasno, ker Miro so se poznala eno leto, mislim, da. Ti niste bila toliko stara najbrž? Ja, ne, mislim, tako, za današnje čase morda so me malo tako, ne, si je kdo mislil, joj, Sonja, kaj če bi ti mogoče prej še to in to, ampak midva nekako, Miro se to tako organsko se vse zgodi, to sploh ni... Ni bilo to vprašanje, zdaj bova, ne bova, samo kdaj bova, ne? Oba sva nekako tako začutila in so se ja torej poročila in potem sem torej tudi zanosila. To je bil tudi sad te kontemplacije očitno. Verjetno, da ja. Da si bila to gotova v tej tako, odločitvi. Tako, ja, ja, ja. Nekako kontemplacija je pripomogla veliko k temu, da sem nekako se naučila prepoznavati klice take in drugačne. No in torej sem bila noseča, zdaj vidim kot mama treh otrok, torej kaj pravzaprav
ta proces nosečnosti, rojevanja, skrbi potem vsega tega, nekako žensko oblikuje, spremeni, v bistvu kako zelo prideš v stik s sabo, tudi duhovno, res je ena taka priložnost, se mi zdi za ženske, da tudi potem na koncu koncev za kakšne kreativne procese, ne, se mi zdi tako zelo povezano, toliko enih povezav. No in jaz sem bila takrat sigurno v enem posebnem stanju in še v tem procesu in sem potem čisto tako poguglala to sintagmo, torej otroci alkoholikov. V slovenščini ni bilo nič, tako mogoče knjiga Andreja Perka Otroci alkoholikov in tiranov, pa še kaj, to je bilo pa več ali manj to. Potem sem pa v angleščini torej poguglala in potem sem naletela torej na organizacije NACOA, ne? To kaj, na koja kaj? Jaz si predstavljam National Association for Children of Alcoholics. Children of... Tako, of. Ja. Jaz sem pač potem, najprej kar nisem mogla, jaz res ne vem, ali sem jaz tak, ne vem, se tako troko se tako čudi in glede vsega, zakaj sem bila tako začudena. Ok, jaz sem bila res tako, tako se me dotaknilo, da sploh obstaja kaj takega. Da nekdo mene... Tako nagovarja mene, da nisem samo en delček mogoče te problematike, ker so itak otroci vedno tista zadnja točka, ki se je resnično na zadnje sploh kdorkoli dotakne. Aha, to, pa da so v to, tem problemu prvi. V tem problemu pa torej mene, ja. Samo otrok alkoholika, torej organizacija, nagovori. In še, ne tam pisalo, torej otroci, najstniki, odrasli. To se meni zdelo kot eno tako, res eno tako razodetje, ne? Da torej jaz sem nagovorjena, otrok je nagovorjen, otrok alkoholika, torej v tistem obdobju, ko še živi staršem, nagovorjen je najstnik, ko je v teh iščočih letih, ko res rabi eno, ko je že samo po sebi tako težko se nekako hendla to življenje včasih. Ne? In potem torej odrasel, ne? Torej, da se prepozna in potem tudi tebi kot otrok alkoholika, ko najdeš tako stran, pomaga, da sploh ozavestiš, ok, ja, jaz sem torej otrok alkoholika, pa ne to kot nek badge of pride ali karkoli, ampak kot dejstvo, ki ti pomaga, potem se mi zdi poimenovna raven je res pomembna. Tudi ta sintagma otrok za odraslega, ne? Tisto otrok alkoholika ti vzbudi, ti res ti spomine tudi, marsikaj, tako. In ja, in potem ta njihova sporočila, ne? Nisi sam, nisi kriv, že taka čisto preprosta sporočila so mene, celo torej kot odraslo, resnično ganila. Čeprav sem vedela, da nisem kriva, da nisem sama načeloma, ampak kot otrok tega nisem vedela, ne? Ker ta problematika je resnično tako zelo na robu, toliko je ene stigme okrog tega, tako zelo se o tem ne govori, ali pa se govori v nekih zelo napačnih kontekstih, da si resnično sam. Ne? Družine, čeprav zdaj moraš vedeti, vsaj vsaka četrta družina torej ima težavo z alkoholom. In otrok alkoholika, to je to, se mi zdi, tragično dejstvo, ne, še vedno misli, da je sam. Da njegova družina nek, ne vem, nek žalosten otoček tam sredi vseh ostalih srečnih družin, pa temu ni tako. Ne. Če bi otroci alkoholikov že neko to informacijo dobili, glej, to je torej ena od bolezni, zelo pogosta bolezen, tako in tako se izraža. Isto, take in take... V radiju enega kilometra je takih, tako, kot sem jaz še 20. Točno, ne? To v tvojem razredu je verjetno kdo tak. Na dejavnosti, ki jo obiskuješ, je sigurno kak. Otrok, ki podobno stisko ravno kar doživlja. Ne? Torej, ampak nisi, ga ne poznaš, ne? Ga ne veš, skozi ta očala ga ne prepoznaš. In veš, ko sem, pač, ko se zdaj ukvarjam z NACO in nekako hodim po tej poti, zdaj nekako sem nekako prepoznala te otroke alkoholikov, tudi v svojem torej, otroštvu. Ne? Zdaj se mi tako sestavljajo kaki kamenčki. Za nazaj. Aha, in jih pol pokličeš, pa rečeš, da si bil. Ne, na tej točki ni. To se mi zdi tudi tako preveč, da bi nekoga... Ampak zdaj vidim, se tudi spomnim starša in se spomnim slike in tako in toliko lažje povežem stvari. Za toliko oseb mi je jasno. In, ja, pa se da tudi sproti to recimo za otroke, sošolce tvojih otrok, ali se to sam za nazaj da? To se da za nazaj, jaz nimam toliko stika, ne? To bi moji otroci bi mogli, sicer seveda tu se da, ne? Z izobraževanjem, ne? Otrok, recimo vse neke tretje triade, bi že bilo čisto fajn jih izobraževati o tej problematiki, o tem, kako se to nekako manifestira, kaže, kako pristopiti, ne? Ker velikokrat ljudje tudi potem ne vejo, ne? Ker to je take, ker veš, ko imamo neke družinske težave, se vsak raje umakne, ne? Si misli, ah, tu pa se jaz nekako ne bom opletal, ne? Ampak dobro je poznati neka orodja, ko obstaja je orodja, ne? Ko ti ne raviš se nekako v družino zdaj notu plest, ampak ti otroku.
Ne glede na to, ali starš zdaj poišče pomoč zase, ne, če on sploh ozavesti svojo težavo ali ne, ti lahko otroku ponudiš informacije, neka orodja, da on nekako to obdobje lažje preživi. In potem je tudi, se pravi, možnost kakršnih kolih dolgoročnih posledic toliko manjša in se zoža, absolutno se zožajo. Ne. In katera sporočila so ti potem, ko si to poguglala, naguglala, nisi kriva, nisi sama, katera sporočila so ti še tako srce pobožala ali pa razburla? Ja, meni je resnično, nisi sama, se mi zdi, je tisto sporočilo in to tudi recimo kolegi z tujine, ker kot rečeno, torej na ko je mreža, mednarodna mreža organizacij, ki pač deluje kar na večini kontinentov, no? In vsi nekako ugotavljamo, da je to sporočilo najmočnejše za otroka, torej nisi sam, če bi izvedla to kot otrok in če bi slišala kake zgodbe tudi odraslih otrok, bi mi bilo veliko, veliko lažje. Ne? Torej, nisi kriv, absolutno, ker otrok ima vedno imaš nekje v zadju občutek, nisem naredil dovolj. Sigurno je kaj, kar lahko naredim. Sigurno lahko kako petko več, recimo, dobim, da se bo, ali pa ne vem, sem bolj pridna, da bo se starš, recimo, boljše počutil in ne bo posegel po alkoholu. Ne? Lahko kako omejim ali preprečim, sem tam, igram terapeuta, koliko otrok ne, si zada to neko misijo, da bo pozdravil, preprečil alkoholizem neke druge osebe, kar se pač res ne da. In ko imaš ti neko tako, nikoli, tega pač nikoli ne moreš doseči. Imaš vedno tisto eno misijo, ki se ne da doseči in to je res to je ogromna prtljaga. Ne. In zato je tudi zelo pomembna, zelo, zelo pomembna informacija za otroke, da vedo, da nikakor noben ni kriv za alkoholizem starša, noben. Ne žena, kot je seveda, običajno je žena ali mož ali nekdo je ne, kriv, ker ne vem, tako v javnosti se tako veliko krat na žalost nekako širi to mnenje. Se pravi, noben ni kriv in noben ne more narediti ničesar, da bi to preprečil, da bi to omejil. Alkoholik sam mora ozavestiti, se odločiti in narediti. To je tudi, se mi zdi, ena bistvenih sporočil za otroka, ne, da ne moreš ničesar narediti. Ničesar. Lahko kar pa lahko narediš, je, da poskrbiš za sebe. Ti se lahko opolnomočiš. Ti lahko poiščeš informacije, dobiš orodja, delaš stvari izven doma, poiščeš varne osebe izven doma. Čeprav imaš v družini vedno sporočila, da to ni varno. Ne? Ena strokovnjakinja je tako zelo, se mi zdi, dobro osrediščila tri osnovna sporočila, ki jih dobijo otroci alkoholikov. To so ne govori, ne zaupaj, ne čuti. Ne? In ti torej ne zaupaš, ne? Ti imaš to sporočilo nekje in ti to nekako vidiš, kot da boš nekako izdal svojega starša, ne? Če ti zdaj poiščeš pomoč, boš ti se neki drugi odrasli osebi zaupal. Ne? In zato je pomembno, da otroci vedo, da je vse v redu, da ne boš izdal starša, da nobena senca ne bo padla na tvojo družino zaradi tega. Ne? Da obstajajo varne osebe, ker tudi potem, recimo kasneje v življenju, ne? Lahko seveda teže zaupaš. Ne? In to je kar vemo, velik problem v odnosih. Za zakon in podobno. Absolutno, lahko, ja. In k čemu te je potem klicala ta druga gora tabor oziroma ta spletna stran? Kaj se je pa zgodilo? Jaz sem v bistvu verjetno čist pod vplivom tega nosečniškega navdiha in neke odprtosti življenju tako in drugače in poklicanostim. Jaz sem kar preprosto kontaktirala te organizacije. A kar več njih v različnih državah? V bistvu tako, sem ameriško sem najprej kontaktirala, pa angleško in tako sem čisto se pa, me je zanimalo, ali so kaki pogoji, ne, da ti ustanoviš seveda na koja Slovenija. Ne. Si hotela ustanoviti že, tako si ja, gledala, da tako, bi to ustanovila. Tako, sem rekla, če bi jaz bila otrok, če bi to našla, bi bilo to preprosto tu mora biti pika. Ja, vem, racionalno gledano zdaj z distance, ne vem, če bi se ravno tako v vsakem življenjskem obdobju tega lotila, ne, to na tak način, kot nekaj najbolj preprostega, jasnega, kot da sploh ni, veš, ona druge možnosti, ne, kot to je to preprosto mora biti. In ja, oni se tako zgledajo te klici, veš, vidiš samo, kaj bo končna slika. Tako. Ne vidiš vseh unih puščav vmes. Vse je v redu, da jih ne ja. Ker drugače ne. Marsičesa se sigurno ne bi lotili. Ne? Ja, in jaz sem skontaktirala te organizacije, sem bila zelo presenečena, ker so me zelo, tako, zelo toplo potem nazaj kontaktirali founderji običajno, se pravi ustanovitelji. V Angliji je še vodi na ko, ustanoviteljica tam deluje nekje 25 let na ko. V Ameriki sicer so se že menjali, ampak vseeno so me, je tedanja CEO njihov, no? Me je tako kontaktirala in zelo tako spodbudno
tako materinsko, no, so te, te so, to sta dve ženski, sta nekako pristopili do mene in hrabrili in nekako tudi mi pomagali s prvimi koraki in delili nek, tudi svojo izkušnjo, ne. Recimo tale angleška ustanoviteljica, ja, je rekla, ona je začela v svoji sobi, ne, z telefonsko linijo, oni imajo sicer tak poudarek na telefonski liniji in tako se je začelo in tako je samo s tem entuzijazmom, idealizmom, zato neko jasno, jasnim poslanstvom, ne, je pač zdaj nastala ena res konkretna organizacija, ne, deluje torej 25 let, res ogromno so naredili, ne, v angleški družbi se res tako ogromno, oni so nekako res en vzor tega, kar pa se lahko... Pa je tam alkoholizma manj kot v Sloveniji ali je problem enako? Pa nekaj ugotavljamo, da je vse posod enako. Res? To, tako, da ni Slovenija potem nadpovprečna? Jaz sem, pa tako se mi zdi, da smo vsi, z vseh držav, ko se enkrat na leto dobimo na eni skupni okrogli mizi, smo vedno znova presenečeni, ko vsak pride, ne, s to svojo idejo, ja, pri nas je res tako, to epidemija tega, pri nas je res tako taksa stigma, tabu, ne, tako težko je priti do otrok. In potem vsak to nekako ponovi in potem na koncu ugotovimo, pravzaprav je to predvsej univerzalna stvar očitno že vedno, je pa res, da so v Angliji na sistemski ravni že veliko stvari naredili, da je tam recimo ta story sharing, ki je res eno močno orodje, ki se ga poslužujejo tako in, in ljudje so se že pripravljeni izpostaviti, recimo tam je en politik se tako izpostavil, čeprav bo je tudi za njega ni bilo najbolj enostavno, odzivi z njegovega domačega kraja v eni so bili najboljši, ampak je to sprejel, ne. In tudi recimo potem, ne vem, nemškega tega ustanovitelja sem kontaktirala, on je tak, ne vem, tu pri nakoji, kar me je tudi nekako dalo tisto gotovost, da je prava stvar in, in še dodatno spodbudo in zagon je bilo to, da je res res te organizacije, ne glede na to, da že desetletja, torej delajo v Ameriki skoraj 40 let, da je še vedno toliko enega idealizma, onega zelo čistega sledenja poslanstvu. In zelo me je nagovorilo, ko je ta torej nemški ustanovitelj, ko so se pač enkrat videla po spletu, na enem videu klicu, ko je rekel, veš, Sonja, zelo sem vesel, ko vidim ta idealizem, ne, ko vidim tako jasno poslanstvo, ko ne vidim tistega business oriented, ne, ko se veliko krat je skušnjava v kakih humanitarnih organizacijah, ne, se lahko zgodi, da potem hitro postane to, ne, kakaj pač stran poti zaide, ne, ampak tu se mi zdi, da res ne glede na to, koliko kilometrine je torej za njimi, kako etablirane so že, na koncu koncev ja tudi nek denar je že tam in projekti veliki, ampak oni resnično še vedno sijejo ta idealizem, to veselje za vsakega otroka, ki ga pokrijejo. So pa vsi ti founderji otroci alkoholikov. Ja. Vsi izhajamo iz tega, joj, iz te slike, kaj bi slike, če bi jaz bil ta otrok, ne, ki bi našla to organizacijo, ki bi bila nagovorjena, ko bi dobila podporo, ko bi moja družina na koncu koncu dobila podporo, ne, neko tako, ker veliko krat se mi zdi, da je tudi napačno nekako se mogoče razume kot zdaj otroci alkoholikov, na drugi strani alkoholiki, kot nek prepad tu vmes, ampak ne, mi smo prvi zagovorniki naših staršev, ne. Se mi zdi, ena najpomembnejših stvari zame nasploh se zdi v tem poslanstvu, da se detabuizira alkoholizem. To je prvi korak. Detabuizira kot bolezen. Torej, tu ne gre za... Pač gre bolezen, ki se izrazi na tak način. Ne? In se mi zdi končno čas, da se nekako sprejme bolnike, take kot so v tej svoji bolezni, da se jim na prave načine pač pristopi do njih, da se jim pomaga, ne, in ker pač v naši družbi se mi zdi toliko ene hipokrizije, ne, na tem področju, na eni strani smo, ne, torej, se pije, ne, skoraj da ni nekega druženja brez alkohola, za kakšne zdravljene alkoholike je zelo težko funkcionirati v družbi, ker so konstantno nekako jih forsira družba, da kozarček pa kozarček, ne, ampak pri njih to ni več opcija, ne. Po drugi strani pa, ko nekdo torej ne zmore uravnavati tega svojega pitja, ne, pa naenkrat postane persona non grata, ne, v družbi, torej, glej ga, ne. To se mi zdi velika krivica. Ko si to poguglala, si najbrž čutila, da sama ne boš zmogla, ne, in potem se je kar neka skupina zbrala. Kako je pa do tega prišlo? Ja, seveda se mi je zdelo nekako logično, pa tudi želela sem nekako neko skupnost, katero bi to nekako zagnali naprej in okrog sebe sem pač čisto tako zbrala eno skupino, majhno skupino prijateljev. Ja, vsem se je zdela ta ideja nekako, ja, nekako, ja, prava, ne. In smo nekako ta voz pognali naprej in z veliko idealizma, zagnanosti, energije smo to ustanovili, tole našo nakoja Slovenija, ne, organizacijo.
Kot društvo. Kot društvo, tako. Kar moram reči, da že zelo hitro trčiš ob neka, tisto realnost, potem tiste senčne platine v smislu birokratskega, ne, vsega tega, kar zdaj treba, že da ustanoviš neko društvo, pa tudi si pa poln idej, kako bi prišel do ljudi. Delal, ne, kako bi delal, tako. Ja, trčiš pač ob to realnost, kar je mene, kar, bom rekla, me je kar izčrpalo, pa tudi, kar sem kar podcenila v tej celi zgodbi, je bilo to, da dokler sem nekako to jaz tam oblikovala in delala na tem, nisem imela tega občutka, da zdaj bom pa s to zgodbo nekako prišla na svetlo. Podcenila sem torej to svojo izkušnjo, ki je sicer spodbudno vplivala za nastanek Nakova, brez tega absolutno Nakova ne bi bilo. Istočasno pa je malo oteževalno bilo sigurno tudi v kakih okoliščinah. Ne? Nekako, to je tvoja zgodba na nek način. Če tudi ti zdaj ne deliš neke čisto svoje intimne osebne zgodbe, je še vseeno to tvoja zgodba. Tu je veliko enih, torej veliko enih čustev, spominov. Pogum zahteva, da nosiš glavo na pladnju, ne? Točno to, ne? In predvsem seveda Slovenija, mislim, majhna kot je, vsi se nekako med sabo. Kaj povem, ne, mi vsi nekako ugotavljamo z vsemi temi kolegi iz tujine, pa recimo oni imajo že res, kot pravim, kilometrino, toliko so že tega podelili, ampak vedno znova ugotavljajo, da ostaja ta tudi nek občutek krivde, ne? To nekako podeliš, da s tem nekako razgališ tega. Prej si mi rekla, če bi bil pred snemanjem, če bi bil oče še živ, se to ne bi na tak način mogel zgoditi. Ne? To mi je bilo zelo zanimivo. Ja, ne. Ne, čeprav moj oče bil zelo, ni bil nekako omejen v te neke družbene, veš, neke omejitve v tem smislu, kaj se spodobi, kaj se ne, to res ni bil taka oseba. Tako da vedno, ko imam malenkost slabe vesti, si mislim, ok, ne, moj oče res ni bil taka oseba, sem sigurna, da on čist ok, ne, z tem, da se naredi z neke recimo situacije, ki recimo ni bila optimalna, v nekaj dobrega, ne. Ampak ja, je veliko teh občutkov in takrat, ko smo imeli en dogodek, prvi en tak ustanovitveni, smo dobili prvo donacijo strani podmladka ljubljanskih Lions Clubov, smo imeli v Nebotičniku takrat tak res lep dogodek in takrat se spomnim, da kar nekaj dni prej, da sem bila tak prvi začutila tisto joj. To se zdaj res dogaja, jaz bom zdaj res mogla to speljati. Ti si dogodek in vse, kar sledi. Ja. Veš, mislim, nisem vedela vse, kar sledi. Stvari ni več to možno res, ustaviti. Točno ne? To. Mogoče, kar je bilo pri tej zgodbi malenkost, ne bom rekla problematično, ampak pač vse v mladostniški zagdanosti ni možno kako drugače. Je bilo to, da nisem dala časa, ni bilo niti možnosti časa, obdobja zarodka, ne, da bi jaz nekako to idejo malenkost imela v enem kokonu. Ne, v enem... Krajše kot nosečnost je bila ta nosečnost na koje je bila tako, krajša kot nosečnost prve hčerke. Tako. In tudi rodila se na koja kak mesec prej kot hčerka. Ja, in se mi zdi zelo pomembno, ne, pri teh poklicanostih, pri teh grmih gorečih, ne, da spoštuješ ta naravni cikel, ne. Nič ne more biti zdaj. Ne? Tudi, da spoštuješ ta obdobja čakanja, kot njih, ko se nič ne dogaja. Ne? Ampak je v redu, da se nič ne dogaja, ker pravzaprav vse dogaja. Mm. Ampak ti ne moreš tega svojimi možgani takrat. Ja, nimamo inštrumentov, da bi to zmerali, dogaja pa se. Točno to. Ne? In tej naši družbi je to, ne, čist kontrakultura, spet, ko sem se prej pogovarjala, ne, čakati, da dozori. In takrat, ko si ti, ne ampak vem... Ampak si pa buden, ne tako, da samo hiberniraš. Ne? Ne, absolutno, ne, ampak da in potem nekako po tej prvi fazi, res tisti intenzivni, sem rabila upočasniti korak, ne, in tako, organizacija nasploh se mi zdi, ker ravno zaradi tega naravnega reda, takega kot je naravnih ciklov, ki mogoče v začetku jih nisem niti, ni bilo mogoče takrat v celoti spoštovati. Pa drugi otrok, pa tretji otrok. Ja, seveda, ne, in vse ta, tudi ta moj osebni proces, ne, je trajal, to ni se zdaj končalo, mogoče se je tudi znakovo še stopnjevalo, ne. Jaz sem zdaj tu, v tej zgodbi, poslušam te ljudi, berem te stvari, ne, delam to zgodbo in absolutno je to, se mi zdi, da ja, ogromno, tudi za mene osebno je to v bistvu blagoslovno, na koncu konca se v bistvu moramo soočiti z življenjem, ne, z stvarmi. Tudi na ko, recimo, je rabila neko in rabi seveda neko dozorevanje. Ja, ravno ta prvi padec mi je bil zanimiv, ko si mi ga omenila pred snemanjem, ne, se pravi, dve stvari sem prepoznal. Eno je, da so ljudje, s katerimi ste bili ta prva skupina, malo šli vsak svojo zgodbo, domnevam, da so bili podobne starosti in so seveda, tudi oni imeli neke družinske ali pa osebne zgodbe.
In drugo, ta birokracija, da te je kar mal, ne, nisi človek birokracije. Ne, človek birokracije, resnično nisem. Čeprav je, pač po, čeprav je pač potrebno tudi to, ne, sprejeti življenje tako, kot je, z birokracijo vred. Ne. Mm-hmm. In če se lotim takega projekta, ki pač zajema tudi birokracijo, jo pač zajema in se moram na tem področju preprosto izobraziti. Ne? Jaz mislim, da marsikakšen poslušalc pri meni ima ideje, ki še zorijo, ki jih je že nekak nekaj preizkusil, pa se ni čisto izkazal, nekaj je bilo in zdaj le malo čakajo. Kako si to obdobje čakanja po že prvi, ne? A veš, sta dve vrsti čakanja. Eno je čakanje, preden se bo sploh kaj rodilo, drugo je pa čakanje potem, ko smo že nekaj probali, pa je bilo, pa ni bilo čistko, kot bi hotel. Kako si to drugo čakanje doživljala? Ja, v bistvu je bilo sicer res čakanje, sicer da ne bo pomotena, ko je v tem času je delala, delovalo, ampak je delovala, so bile stvari, smo imeli okrogle mize, smo imeli kakaj svetovanja, ampak ni bilo tistega spona navzgor, čist kot ena raketa, ne? Ker pač Slo, ni mogoče bil... rahlo dol, če so ljudje šli stran kašni, ne? Tako, ja. Ampak jaz sem nekako od vsega začetka torej vedla, da nako bo. Nekako tak doživljam nako in to poslanstvo, kot da me je poslanstvo zbralo, nisem jaz njega zbrala. No? Čisto tako. In to sem nekako imela vedno nekje ozaveščeno. Samo pač nisem točno vedela, v kakem obsegu, kdaj, kako, kaj se bo z mojimi kakimi drugimi temi grmi. Ne? Nekako to so upadalo. Službo, tako, ne? Z vsemi stvarmi, kje zdaj nako bo. Edino vprašanje je pa res, da, kot sem že rekla, v bistvu tu spet kontemplativne vaje lahko izpostavim. To me je nekako pripravilo, da bom sposobna tudi čakati. Pa tudi paradoksalno, tudi življenje v taki družini te nekako naredi potrpežljivega, da nekako zmoreš mogoče kaka trenja lažje pač prenašati. Puščava, recimo, če lahko rečemo puščava tega obdobja na ko, je bila tudi moja osebna puščava. Ne? Jaz nekako po smrti očeta, nekako ta puščava se kar v nekem smislu nadaljevala in v bistvu v zadnjih zdaj letih končno vidim ponovno nekako te zelene poganke vse posod in sem zelo vesela te neke nove pomladi. Čeprav tudi takrat, ko je bila puščava, sem vedela, da je vse v redu, tako kot je. In to mi je zelo pomagalo tudi pri tem drugem čakanju. Pa tudi verjetno, ker sem bila tako zelo upeta v te procese. Ženske ste itak vse fulbel na cikle narejene. Tako, veš, se, ne? To hočem ravno reči. Tako zelo sem bila not v teh ciklih, da sem veliko lažje sprejela tudi ta cikel, ne? In sprejela to, da mora pač, da zarodek se ne more prečasno roditi. Preprosto jaz moram dati čas sebi, predvsem najprej sebi, ne? In potem seveda posledično tudi organizaciji, da nekako organsko to gre, kot je naravno. Ne? Se je pa potem ta nova pomlad zgodila lansko leto na nek način tudi, ne? Ko si s pomočjo PIP-a v Mariboru, te organizacije, ki spodbuja druge nevladne organizacije, so te tam spodbudili, da je eno izjavo za javnost ven ob Mednarodnem tednu otrok alkoholikov, ne? In se je kar zgodilo nekaj nepričakovanega. Ja, ne vem, kako me je točno v bistvu pot pripeljala do PIP-a. Videla sem nek njihov razpis za profesionalizacijo nevladnih organizacij, kar se mi zdi samo po sebi res super, res imam zelo rada mentorja drugače. Tako v življenju res to, tako se mi zdi na pomembnejših stvari za me, da se nekako obdam z osebami, ki nekako so že neko pot prehodili in ki me lahko podpirajo o tem. Ne? In tudi tu PIP sem nekako prepoznala zelo hitro, da bi mi vedli, mogoče ravno ta moj manko tu na teh birokratskih potih in da me tu nekako podpret, spodbuditi, da se malo lažje prebijem skozi te stvari. In ja, no, zdaj, ko si omenil ta... Prosila si jih, prepoznala si jih bolj, da bi ti lahko pri birokraciji upolnomočil? Ja, predvsem pri tem. So ti predvsem pa dali eno zelo močno medijsko vidnost. Ne? Tudi to, ja. V bistvu mi vsako leto nekako z to mrežo na koa, pa tudi z nekimi drugimi sorodnimi organizacijami obeležujemo tam okrog Valentinovega, Mednarodni teden otrok alkoholikov. In v sklopu tega Mednarodnega tedna otrok alkoholikov so pač kake aktivnosti po posameznih torej državah, pa tudi neke skupne stvari imamo, vsako leto imamo zdaj tudi okroglo mizo, ki je res tako dragocena in velik push vedno znova za me osebno, absolutno za naprej. Tudi tu me vedno nekako spodbudijo, prijazno me malo potisnejo, predvsem Angleži so zelo nervirani. A boš kaj naredila? Ja, tako kaj pa leto? A boš v Sloveniji, tudi ja, tako, ne. In sem si mislila, pa dobro, ne, dajmo nekaj narediti, ker seveda detabuizacija je tako ena osnovnih stvari pri organizacijah na ko, da se torej nekako širše družbeno spregovori o tem, da ne ostaja samo v anonimnosti, v nekem območju sramu vedno znova, ampak da nekako to detabuiziramo.
In s tem seveda pomagamo otrokom, družinam, da poiščejo pomoč, da se začnejo o tem pogovarjati. Ja, in smo potem s pomočjo PIP-a smo potem pač pripravili ta naš projekt ob mednarodnem tednu otrok alkoholikov. Mediji so res zelo nismo pričakovali, da bodo tako pristopili nasproti, da smo potem nekako res razširili ta naš glas. Ja, je bilo res zelo sicer nepričakovana izkušnja, zelo tudi tako adrenalinska izkušnja, predvsem ponedeljek zjutraj, ko so tako nas vsi, vseh možnih medijev poklicali za izjave, ne, in tako tebi nič jasno. In moraš kar takoj, kaj se ne? Dogaja zdaj, ne, kdaj zdaj? Aha, no, kakorkoli. Ampak ja, seveda, zelo drago. K sreči. In v bistvu, ja, je bil kar velik odmev tega našega tedna, tega našega sporočila, za kar sem res zelo hvaležna in tudi vidim en velik napredek. Tudi sem nekako začutila kot eno, tudi sporočilo sebi, da v bistvu, da družba je pripravljena, ne, da nekako govorimo, da detaboiziramo in tudi to je mogoče še en tist dodaten push, da se dela na tem, ne, da, ja, da gremo po tej poti. Ta uspeh meriš v številu objav, ampak kaj pa posledice, se tudi dal kaj izmer, dal teh klicev pa pol še vedno ni toliko veliko? Veš, zame je zelo merodajno, tako prvič je merodajno, ko poguglam in najdem zadetke. Čisto tako iskreno, če se spostavim vlogo otroka alkoholika ali mogoče starša, ki ima partnerja recimo, moža žena alkoholika, ki je zaskrbljen, ki išče nekaj informacije, je pomembno, da dobi informacije, že na prvo žogo. Ne? Seveda potem v drugem koraku je super, če seveda se ljudje odločijo in želijo še kaj več informacij, kako podporo, ne? Kar se tudi dogaja vedno več in me zelo veseli. Ne? Čeprav do otrok je pri zelo težko. Ne? Ampak dobro, no, to je spet druga zgodba. Tako da zdaj meriti rezultate, bi rekla, to je tisto, kar se meni zdi zelo merodajno. Merodajno se mi zdi, da na nacionalna televizija sploh uporabi sintagmo otrok alkoholika, ker je pred 10 leti ni, recimo, ne, ni bilo tega. Mogoče ti si delala tam, ne? Ja, jaz sem začela tam. Ampak te teme nisi pušala tja, ne? Ne, sploh ne. Jaz sem bila tudi tako tam, čisto tako, nekako to je bila začetna moja poklicna stopnička, za katero sem zelo, zelo hvaležna in mi je dala ogromno znanja. Še vedno sem velik navdušenec, ne glede na kakšne kritike, torej RTV, jaz mislim, da opravlja izjemno pomembno nalogo, da širi tiste, ravno to, take stvari, ki niso klikane nujno, ne, ki jih komercialni mediji recimo nimajo niti interesa, zakaj bi oni, so tržno naravnani, ampak javni mediji pa je poklican k temu, da širi kulturo, izobraževanje, dokumentarne stvari, otroški, mladinski program, sem vedno znova res tako pozitivno presenečena, kako risam, ko z otroci pogledam po RTV-u, ko je predvajana, potem pa preklopim na komercialno televizijo in ne. Ja, tako, ne, se mi zdi, to je res pač velika dodana vrednost za družbo, ki jo je absolutno treba negovati. Tako da ja, RTV, kot si ravno omenil, še vedno velik fan. Veliko izobraževanj, ne? Veliko izobraževanj. Nasploh ti izobraževanje veliko pomeni, zelo zanimivo mi je ta tvoj odnos do mentorjev, pa kako se obdajaš z njimi. Ja. Kako menedžiraš te svoja mentorstva, v smislu, da si ti mentoriran kak? Rečeš kar, ko pride, ali kar maile pišeš čisto random? Ne, veš kaj, tak se mi zdi, da mi kar življenje, ne bom rekla življenje, sem ti rekla dovolj v takih sekularnih medijih, recimo, ali pa v situacijah, bi rekla življenje, ampak verjamem, da Bog na konci koncev, ne, verjamem, da mi nekako Bog pošlje te osebe, pa tudi recimo knjige doživljam podobno, no? Da so mi zelo determinirale življenje. Neke usmeritve, miselne procese, absolutno so in knjige in osebe determinirale in ja, osebe. Jaz ne, da bi zdaj ravno nujno pošiljala maile, čeprav trenutno sem pa res v enem formalnem celo mentorskem odnosu, tudi z ena skupnost obstaja srčno mentorstvo, zelo bi jo priporočala, kjer si res ene osebe, ki to koordinirajo, res zelo prizadevajo nekako ta duh mentorstva nekako prenesti v Slovenijo in nekako razširiti to mrežo, da se nekako to postane nekaj normalnega, da se ljudje obdajo z osebami, ki so že prehodili pot in zakaj bi ti vse te slepe ulice doživljal, če pa se lahko izogneš nekakemu vinku in slepi ulici. Tako da jaz sem trenutno tudi v enem takem odnosu, formalnem in čudovito. Ampak moraš nekaj narediti, zato ne mi reči, da ne. Tu sem naredila, ti moraš ne? Nekaj
se odpirati temu, ja. Drugač vsi imamo te ljudi okrog sebe. To je res. Če, to sem slučajno nekje videla, da obstaja in jaz sem potem skontaktirala ne, to skupnost. Niti in... problem, kar nekomu mail napisati. Ne, res kukar te jaz doživljam, je to, ne, to, to tista tvoja lastnost, ja, ja, ki te dela močno. No? Tako, ne, ni pa to tudi, mi. Pa tudi, če v Ameriko founderju na koje. Ne? Tako. Pa še founderju na koje, no, ampak še, recimo founder na koje, absolutno, ampak najbolj sem to, to tako doživela, ko ti praviš, kar poslati nekomu mail, ko sem pa poslala kar nekomu mail, eni sebi en gospod Jerry Moe, to je en tako res, mislim, en strokovnjak Združenih držav z referencami res, mislim, res takimi, da, mislim, če bi jaz tega človeka googlala, preden sem ga skontaktirala, ga sigurno ne bi skontaktirala, ker bi imela tako preveč zadržkov, mislim, resnično preveliko tremo, da bi jaz njega kontaktirala. Včasih dobro, da ne poznaš Ja, njega sem srečala tam ravno na okrogli mizi na koje in sem je zdel tak prijazen, srčen. On je res duša. Mislim, Jerry je res legenda, vsi v teh krogih na koje, res imamo radi Jerryja, ne. In jaz res nisem si mogla predstavljati, da on res tako, še v tem smislu, mislim, resnično. Persona, tak, ne? Taka persona, tako. On je tako nekako navija, ne, in, in tako on tako odprto nekako pristopa, me podpira tudi strokovno, ne, on z njim na koncu koncev snujeva veliko programe. Delavnice in podobno. Koliko ene srčnosti premore, ne? Zdaj se je ravno, ne vem, upokojil v jeseni, ampak ne glede na to, ne? On kar pelje to svoje poslanstvo naprej. Ne? On se še vedno z mano razveseli za vsakega otroka, kot bi on tam, mislim, kot da ne bi imel že 40 let za sabo ene več kot uspešne kariere z nekim takim globokim smislom. Imeti take mentorje okrog sebe, ne? To je res... Tudi potem odgovornost. Ne? Ko mi Bog toliko da, si potem mislim, ok, Sonja, ne? Now it's your narediti, turn. Ja. Tako, ja. Komor se je več dalo, se bo od njega tudi absolutno, več terjalo. Absolutno. Tako da ja, mentor je kar, jaz kar, vidiš, jaz se kar obdajam, kar tudi mogoče, ko se pojavi neka oseba, ne, kar z veseljem nekako še povabim to osebo, da še ne malenkost, še kako vprašanje več recimo zastavim. Ne? Nimam težave s tem, ne, nikakor ne. Biti nekako v tem... Učenka. Učenka, ne, res tako. Je dobro v tem učenčevstvu. No, no, no hvala. Ker tudi Mateja namreč, mimo grede moj, no, neke vrste no, so eno izobraževanje dajala. Zelo ampak vseeno, no, ja, je zelo dragoceno no, vsako. Ker pokrivaš taka področja, ko recimo se pa moram tudi ne, naučiti, priučiti, da potem bolj efektivno peljem to pot naprej. Ja, za poslušalce eno retorično vprašanje. Kolikrat v zadnjem letu ste poslali mail kar enim ljudem, pri katerih se vam je roka tresla, da sploh njim upate pisati? Ne? Absolutno, ja. To je taka zlo... Jaz osebno sem slab v tem. Jaz... A res? Ja. Ne bi rekla, mislim, tako za, ja, za kar presenečeno. Tiste, ki no? jih poznam, ja, ja, tiste, ki pa bi jih čisi znule, pa ne vem, enostavno ne pride na vrsto, nimam toliko. Strahu pred tem, ampak se pač ne zgodi. Ne znam, ja, ne znam opredeliti, zakaj se ne zgodi. Ja, mene nasploh zelo zanimajo. Mislim, tako, ljudje kot taki so me vedno zelo, zelo zanimali zgodbe ljudi, predvsem kakaj seveda navdihujoče. Tako da tu res nekega, nisem imela nikoli nekega, nekega straho, spoštovanja absolutno, ampak tistega. Ne? Ampak kako gre pa to s tem skupi, kar si rekla, da so taki otroci alkoholikov se naučijo, da ne zaupajo ljudem? Kako pa da ti... Ja. Dobro vprašanje. kaj pa vem, jaz nekako z upanjem nisem, hvala Bogu, te nekako tega Aha, nisem nekako... Aha, ta od teh treh se te ni prijel. Nisem me toliko prijel, ali pa mogoče sem ga že v neki meri verjetno razrešila tekom življenja, je pa res, da sem pa imela... Sem imela res, jaz sem imela zelo dobro izkušnjo v izobraževalnem procesu, predvsem v tem odnosu ena na ena. Tudi v šoli, tako šoli kot šoli, ampak predvsem pa v glasbeni šoli sem igrala klavir, In tako sem v bistvu... To pridne punce pač delala. Tako, ampak ni bilo samo to, Matej, veš, ni bilo, hvala Bogu, je bil to tudi en zelo, zelo goreč grm. To je bila tudi ena pot, ki je bila zelo realna, da postane moja neka življenska, življensko poslanstvo. Sem, si daleč prišla očitno. Ni, sem v bistvu pripravljala že program za tale sprejemne na akademiji. Jaz sem sicer hodila na gimnazijo Ljutomer, tako na splošno gimnazijo, pa zraven sem pač hodila na te ure k profesorci, klavirja, oni so zelo navijali, do konca so nekako zato so ta program delali, so nekako me tu videli tam v glasbeni šoli, ampak to pač ni bila moja pot. Ampak kar želim zdaj reči, v tem kontekstu je to, da sem imela res izjemno dobro izkušnjo tega dela ena na ena, ko so torej osebe izkušene s kilometrino, na drugi strani res z užitkom delale z mano. Ko je bila med nami ta pretočnost
jaz nisem imela izkušnje nikoli pravzaprav v življenju, da bi bila ena oseba frustrirana ob delu z mano. Veš, tako da bi kot otrok ali starši bili, hvala Bogu se niso z mano v učnem smislu ukvarjali, ali učitelji v šoli, ali potem recimo glasbeni šoli, ko si res toliko imaš tega ena na ena, toliko teh ur dvakrat na teden, ne. Tu se kar ti lahko priskuti, ne, če nimaš pravega učitelja. Jaz sem imela res neverjetno dobro izkušnjo tega. Se je kar zvrstilo kar nekaj učiteljev in z vsemi sem res spletla in pravzaprav kar globok odnos, mentorski. Ne. In jaz mislim, da verjetno to tist začetek mojega nekih teh simpatij do mentorstva, no, in te odprtosti mogoče tudi do mentorjev. Očitno si, ja, ta format ena na ena toliko posvojila skozi formalno izobraževanje in glasbeno šolo, da si, da ga še naprej zdaj uporabljaš. Ja, blizu, ne, da se mi zdi tako zelo naravno, ne, tako zelo ne rabim se tu kakorkoli, ne, da je bilo to sam nekako. Sam takrat si te mentore dobila servirane, zdaj jih moraš pa kakšen mail kam pisati, ne? Tako, ja, čeprav veliko krat se kar tudi nekako, spet bom rekla, življenje bo kakorkoli poskrbi, da se ravno nekako znajdemo nekje, kar se tudi dogaja, da se pa kar znajdemo nekje, da mi kar tako servira Bog, kar mi še olajša. To se zdi, da prav za to ciljno skupino, ki posluša ta podcast, vključno z menoj, ne, ker jaz tudi vas poslušam, biti mentoriranec na temu ful premal delamo. Vsi te družbeno angažirani ljudje, ki, ali pa tudi tisti, ki poslušajo, pa mislijo, da še niso družbeno angažirani. Ja, škoda se mi zdi tudi tako, recimo osebe, ko se torej pregurajo skozi to pot, kar je naporno, kar koli dela v življenju, če hočeš neko poslanstvo uresničiti, ja, je težko. Ne? In ko ti prideš do neke točke, se mi zdi res super, da ne pozabiš, da mogoče pa obstajajo vse te osebe mlajše, ali pa ne nujno mlajše, mogoče, ki še nimajo te izkušnje, ki bi jim to tako zelo prišlo prav, če bi podelil kakšne te izkušnje z njimi. Morda samo bil tam, ne, za kako vprašanje, kot ena moralna podpora. To je res ogromno in tega je absolutno premalo, preveč se kar vrže v vodo mlade in potem veliko krat je pretežko, da bi vztrajali. Pa še nekaj se mi je v bistvu zdaj utrnilo, glede teh gorečih grmov, ne, kako zelo ni samo po sebi umevno, da jih dobro mogoče še prepoznaš, pa že to mogoče ni tako enostavno, ne, v našem svetu, kot tako smo, ne, naravnani, kot smo. Potem pa dejansko slediti, ne, ker dobiti tu neko, kaj pa vem, eno infrastrukturo notranjo že nekako v otroštvu, pa potem skozi te izobraževalne procese in potem je res zelo dragoceno. Ne? Tudi, da si pripravljen hoditi po poteh, ki še niso uhojene. Jaz sem dobila eno zelo dobro izhodišče v družini. Ne? Recimo, moja starša oba sta bila zelo avtentični osebi. Ne? Zelo avtentični, srbtenico. In jaz mislim, da ta naravnanost te zapriseženosti ravno nekemu poslanstvu in družbenemu angažmaju, odgovornosti družbeni, ne, se mi zdi, da je res tako pomembna. Ne. Zdaj, ko smo pač mladi starši, ne, se mi zdi, da je res tako pomembno, da smo mi ravno to, kar potem na koncu koncu si želimo za svoje otroke, ne, da smo te avtentične osebe, ne, da smo družbeno angažirani, da otroci potem nekako, da je za njih neka naravna posledica, čista naraven proces, da oni, ko bodo odraščali, odrasli, da bodo sledili tem nekim globljim vzgibom. Ne. To je ta paradoks, lej, na kar ta spravijo. Mi računamo bolj na prostovoljce potem, ko otroci odidejo, ne? Pa 50 plus temi dobimo. Ne? Ja. Jaz se z njimi strinjam, da najbrž se jih res največ da temu jet. Ne? Ampak zame kot starša 50 minus je pa res to paradoks v smislu, zdaj moram biti najbolj z družino, po drugi strani moram biti pa tudi sploh v teh časih, ki so zmedeni, zgled tako tega, da sem en člen družbe nekako, tudi za otroke. Tudi če sam ne čutim toliko zelo zdele, da pa bi neki, ne, ampak že tudi otrokom da ta zgled, absolutno, da nisi sam v bablu, ne. Točno to. In jaz tu pri svojih otrocih, predvsem pri starejših dveh, torej ena stara 8, ena 4, vidim, ne, oni dve živita z mano tudi z, recimo, znakovo, ne. To za njih, oni dve so taki fenici, ne, da to ne moreš verjeti. In oni, ko mene vidita v tem modu, ne, tem delujočem družbeno, ne, to se mi zdi tako dragoceno, ker tudi to sem recimo jaz imela doma. Moja mama dela v vzgojnem zavodu v Veržeju, je socialna pedagoginja in ona je res človek poslanstva. Ne? Ona je res, ni hodila v službo, ona je resnično to poslanstvo živela in še živi. Tist, ki bi delal to tudi prostovoljno, sam da še na TRR dobiš vsak mesec. Tako, ne? In tudi tako močno poslanstvo, ne, živela in mi smo bili tam vpeti v te zgodbe. Ne? To me je resnično oblikovalo, ne? In zato je za men nekaj najbolj naravnega, torej slediti grmu, ne samo, da ga vidim, prepoznam, ampak da ga sledim in potem tudi nekako, sem se pa sicer to zdaj skozi odraslo življenje, pa naučila seveda tudi skozi te puščave, skozi, ne, prejit, zdržat,
tišine, torej te cikle, te obdobje zarodkov. Ne? Res, da je ogromna odgovornost na starših, na nas. Zdaj, dobro, pri nas je kot je, ne? Zdaj nazaj pač ne gre, zdaj je bilo, kar nam starši so, koliko so zmogli, so nam dali, ampak zdaj pa je res ogromno na nas, ne, da smo proaktivni, ne, da damo otrokom ta vzgled družbeno, tako tudi absolutno družbenega angažmaja. Ne. Jaz sem resnično imela to občutek družbene odgovornosti, tako ne vem, kdaj ga ne bi sploh imela. Ne. Lepo je, ja. Ko z nasmehom o tem govoriš, kako so starši dali, kar so zmogli. Absolutno. Ja, no. To se mi zdi tako... Ni čist samoumevno. Ja, se mi zdi to res tako ponovno ena stvar, ki je tako dobro, seveda, ne, se ozavestiti. Se vidi ta procesa, veš, da si ga dala skozi, ne? Ja, ampak tako ne ozavestiti, torej to, kar se je zgodilo, seveda poimenovati, ozavestiti, potem pa seveda spustiti in reči, ja, dali so, kar so zmogli dati. Kako se tudi kot odrasla oseba, ta otrok alkoholika, domnevam, da nekdo od poslušalcev, marsikdo ali morda sebe prepozna v tem ali pa koga od bližnjih, kako to vpliva pol na tele goreče grme, pa to rekla si, da ne zaupa, kako bi prepoznala take osebe, katere točke so mogoče tiste, ki bi jih ti najbolj izpostavila kot značilnosti odraslih otrok alkoholikov? Ja. Zdaj, v bistvu pomembno je vedeti, da so otroci alkoholikov zelo heterogena skupina. Ne? Že v bistvu kot otroci, torej kategorija otrok v smislu mladih ljudi oseb. Ne? Zdaj imaš recimo otroke, ki nekako prevzamejo vlogo tega pridnega otroka, ne? Družinski heroj tako imenovani, ne? Ko bo vse naredil, ko bo vse naredil prav in še več in itak ni nič dovolj. Ne? Pa klavir igral. Recimo, in bil potem recimo perfekcionist, te bo to absolutno zelo oviralo, ne, ker to je res taka zelo destruktivna stvar. In tako, recimo imaš otroka, ko bo problematičen, ne, ko bo na tak način izrazil to stisko in potem bo seveda večja možnost zapade v kake take neprijetne stvari, tudi večja možnost zasvojenosti in podobno. Imaš recimo kakega otroka, ki igra neke vrste humorista družinskega, ki prekrije s humorjem nekako to stisko in hoče nekako mašit, ne, v družini, vse to z humorjem, pravzaprav pa se spodaj skriva ogromne nebolečine, stiske in ta vloga je v bistvu tudi zelo, zelo nažalost, kar neka možnost, no, da potem tudi sam razvije kakve vrste zasvojenost. Maš recimo tudi lahko nevidnega otroka, to je torej otrok, ki bo tih, plašen, ki bo imel težavo na zavezovanju stikov, mogoče ne bo zaupal, kot praviš in podobno. Ne. In potem se seveda v odraslosti to zelo, zelo različno, zelo še bolj različno odraže. Ne. Mogoče dobro, ena taka prva zelo pomembna informacija je, da je polovica alkoholikov nekje otrok alkoholikov. Ne. Torej, v bistvu angažma na področju otrok alkoholikov je že taka ogromna, ogromna preventiva. Ne. To je bilo tako dobro ozavestiti kot družba, recimo. Torej, zasvojenosti, absolutno. Potem seveda različne vrste, recimo anksioznosti, depresije, vse te neke stvari je seveda večja možnost, da se izrazijo. Težave v odnosih. Veliko krat, ali recimo, da če nisi alkoholik, recimo je neka možnost, da pa se poročiš oziroma da zbereš nekega partnerja, ki je zasvojen. Ali pa da je nekaj problematičnega tam, da ti nekako, ker zate je kaos najbolj naravna stvar. Ne? Normalnost je v bistvu zelo nenaravna, ne, za otroka alkoholika in bo mogoče nezavedno vedno iskal, nezavedno če ne predela iščeš, ja. Kaos. Ne? Ker normalno se kar dolgočasna malenkost, ne, ja. Dokler ne ozavestiš, da si v bistvu... Si tudi hormonsko najbrž malo nahajpan, da rabeš tako dozo. Absolutno, ne, ti si preživetvene strategije so absolutno hormonsko nahajpane, ne, vedno, mislim, živeti v taki situaciji je absolutno, to, veš, to so tisti čist preživetveni refleksi, ne, toliko preveč tega, da moraš resnično potem telo naučiti funkcionirati drugače, ne. In se nekako ja ozavestiti, da je vse v redu. Na neke situacije stresne, ko v resnici niso zdaj objektivno gledane tako stresne, telo preveč stresno odreagira in podobno. Ne? Skratka, ja, posledice je res ogromno. Jaz sem sicer tule prinesla sabo, ker kot sem prej rekla, se ne čutim pa tega poslanstva, da bi se na pamet učila tele lastnosti odraslih otrok, ampak se mi zdi res zelo dobro. Za mene je bilo, ko sem to prebrala, tudi en tak velik aha moment, ko sem to v marsičem sem se seveda prepoznala. In se mi zdi res mogoče, če dovoliš, da to preberem, se mi zdi tako zelo dobro. Torej, ena od takih lastnosti, recimo, ko so bolj verjetne, da se potem razvijajo pri odraslih otrocih alkoholikov, je, da se bojijo ljudi, ki predstavljajo avtoriteto. Potem pogosto iščejo odobravanje, želijo ustreči drugim, da bi jih imeli radi. Bojijo se jeznih ljudi in osebne kritike. Pogosto vstopijo odnos z osebo, ki je odvisna od nečesa in s tem prebujajo že znana občutja zapuščenosti, nemoči, osamljenosti. Sami postanejo odvisniki od alkohola ali katerega drugega kompulzivnega vedenja.
igrajo vlogo žrtve ali rablja. Pogosto niso v stiku z zlorabami, ki so se jim zgodile, se pa pogosto znajdejo tudi v vlogi rablja in zlorabljajo naprej. Imajo čezmerno razvit občutek odgovornosti in prevzemajo odgovornosti, ki niso njihove. Lažje jim je biti zaskrbljen zaradi drugih, kakor zaradi sebe. Imajo občutek krivde, kadar se postavijo zase. Zamenjujejo ljubezen z usmiljenjem in pomilovanjem, stopajo v odnose z ljudmi, ki jih lahko pomilujejo, rešujejo, popravljajo. To se mi zdi ena taka zelo zimzelena. Ja, ja. Če malenkost črnega humorja uporabim. Tist, kar si prej govorila tudi za spreminjanje staršev. Ne? Absolutno, ja. Napolnjeni so s čustvi iz travmatičnega otroštva, ki so izgubili ko so izgubili sposobnost čutenja ali izražanja svojih čustev. To se dogaja, ker je v otroštvu tako zelo bolelo. Postanejo čustveno otopeli, zanikajo svoja čustva in ne vedo, kaj čutijo, ne vedo, kako izraziti svoja čustva. Neusmiljeno kritizirajo sebe in druge, nič ni dovolj dobro, torej, kot so že omenila. Kot posledica tega imajo zelo nizko samospoštovanje. Ne znajo izraziti svojega stališča ali mnenja. Če imajo drugačno mnenje od drugih, so raje tiho ali pa se strinjajo z drugimi, čeprav sebi mislijo drugače. Kadar pa mnenje povedo, so pri tem lahko grobi, žaljivi, saj drugače ne znajo. Tolerirajo neprimerno vedenje, vedno znova ugibajo, kaj je normalno vedenje in v odnosih dovoljujejo stvari, za katere si rečejo, da jih nikoli ne bodo dovolili. Verjamejo, da je bilo zlorabljanje v njihovem otroštvu bolj ali manj normalno. Lažejo, kadar bi bilo veliko lažje povedati resnico. Nekateri so popolnoma zavezani resnici in povedo stvari, za katere bi bilo bolj modro, če jih ne bi. Imajo nizko samovrednost in ponotranjen sram. Kot ljudje se počutijo neprimerne. V odnosih prevzemajo vloge skrbnika, odgovornega junaka, zvezde, popolneža, grešnega kozla, ne, to kot so že pri otrocih omenila. So anksiozni in pretirano čuječi, vedno so na straži, imajo številne strahove in katastrofalna pričakovanja, so nervozni in prestrašeni. Pogosto čutijo potrebo po dokazovanju, imajo težave pri uresničevanju in dokončevanju projektov od zamisli do konca. Ne? Pogosto se zgodi, da spustijo stvari iz rok takrat, ko se že začenja sklepna faza, ko delo ni več naporno. Imajo čezmerno potrebo po kontroli. To se mi tale predzadnja, se pravi, spustijo stvari iz rok takrat, ko se že začenja sklepna faza, ko delo ni več naporno. Se mi zdi, da se ena taka... Res sem veliko razmišljala, ko sem to prebrala, nekako res je to. Nekako, jaz osebno recimo nikoli nisem vedela nekako proslavljati stvari. Kar se mi zdi smisel, ne, če ti hodiš po nekem hribu, hodiš tudi zaradi razgleda. Ne. In nekako sama pri sebi sem nekako videla, da vedno, karkoli sem naredila, pa če tudi je bilo garanje in sem prišla do vrha, sem si rekla, vse to itak nič. Ne. Ne, da bi se recimo malo ozrla okrog in rekla, glej, Sonja, to pa si res dobro naredila, ne. To pa je bilo res v redu. Ne? Zdaj pa si, recimo, ta dar užila. Ne? Tako, in zdaj si pa zaslužim tudi mogoče malo vdihniti, izdihniti in užiti ta uspeh. Ne? Nasploh, ko sem prvič prebrala tele karakteristike, čeprav še enkrat, zelo heterogena skupina so otroci alkoholikov, tudi odrasli, ampak se mi zdi, da vsak se sigurno kje prepozna. Čeprav ti moram reči, jaz se sam nimam za otroka alkoholikov, ne poznam nobene družinske situacije, saj v tej generaciji staršev, ampak sem se v zelo velikih. Ja. Tudi jaz prepoznal. Seveda, ne, se absolutno ne, se to ne gre samo za, ampak gre za to, da so mogoče bolj nagnjeni k temu, ne, odrasli otroci alkoholikov. Ja. Ja, Sonja, hvala za tole pričevanje. Tana Koa je ena od takih pobud, ki je še dost na začetku, ne, nima še profesionalno zaposlenih, nima še razvejane mreže, strukture, tudi veliko prostovoljcev še ne. Ne. Ampak meni je bilo ravno to zanimivo pri tebi, ko veliko število poslušalcev je najbrž v taki fazi svojih idej. Ne. Želel sem s to epizodo dati tudi spodbudo takim. Tudi to je lahko realnost neke ideje, ki je še v otroški fazi. Ne. Ja, hvala, Matej, za pomobilo. Jaz sem sicer, kot pač veš, kar malenko skolebala, ne, zdaj če... Imam dovolj zapovedati, kot sem te ravno prej rekla. Še v času študija sem gledala eno oddajo, kjer je bil, ko je bila v enem filozofu, starejšem slovenskem ime sem na žalost pozabila in tudi vsebino sem večinoma pozabila, čeprav se me je takrat kar dotaknilo, ampak nisem pa pozabila njegovega enega takega, take močne izjave, ko je rekel, da oseba stara manj kot 40 nima nič pametnega zapovedati in mene ta izjava od takrat spremlja, pa ne v nekem destruktivnem smislu, ampak bolj v smislu ponižnosti, v smislu, joj, Sonja, res si šele na začetku. Ne. Če tudi imaš neke življenjske izkušnje, ampak ja. Jaz mislim, da pričevanje ne deluje po filozofskih kriterijih, ne, bila si pa
izjemna pričevalka. Hvala. Ker si to nima kaj dost veze s filozofijo, tako da jaz se s tem filozofom morda celo strinjam, ampak ne velja za ta kontekst. Ja. V vsakem primeru, Matej, hvala za povabilo. Tudi tebi za to, da si zbrala pogum. Hvala, Matej.